noga, szmyj, MS, opinicji, wyjście, Józef, dopuśnika, wylik, zmierno, ogaczno, minus ena. Radecze, predyżno, ogaczno, minus dwie. Cenie, predyżno, ogaczno, ena. Letelišče in Brdarusija na primali Boro in Murska sobota, pretežno oblačno 2. Novo mesto in Črnomelj oblačno 1 stopinja. Letelišče Cerkljo, Krki pretežno oblačno tudi 1. Kočevje in Postojna oblačno 5 stopinj. Letelišče Portorož oblačno pa 9. Vilje pri Novi Gorici pretežno oblačno 2. Kridarica pretežno oblačno s posameznimi snežinkami, 2 stopinji Celzija, tiha zahodnik sunki do 64 km na uro. Še nekaj drugih podatkov, Rudno polje minus 2 stopinji, Krvavec minus 1, tiha severozahodnik sunki do 44 km na uro. Jezersko minus 3, Ravne na Koroškem in Ilirska Bistrica minus 1. Velenje 2, Maribor, Krajinski park Goričko in park Škocjanske jame 1. Koper 9 in Dvovec nič stopinj Celzija. Toliko torej po vremenu, tule pa zdaj le v tem sklopu, dodajmo še tule obvestilo na prvem. Uprava RTV Slovenija razpisuje delovno mesto odgovornega urednika uredniško-producentske enote regionalni TV program v programsko-produkcijski enoti regionalni RTV center Maribor. Prijave z dokazili o izpolnjevanju pogojev.